Hvala lepa predsedniku Srpske pošte, gospodu Zoranu, za to, da je izbral pošto Slovenije kot primer pošte iz Evropske unije, katera pošta bo pomagala pošti Srbije pri pripravi notranjih ustrojev za vstop v Evropsko unijo. Veselimo se skupnega sodelovanja. Današnji pogovor, dogovor sestanka je o tem, da smo oblikovali skupne skupine, se pravi skupino iz strani pošte Srbije in skupino iz strani pošte Slovenije. V juniju organiziramo skupno sejo uprav pošte Srbije in pošte Slovenije, na kateri bomo že aktivno delovali na odprtih vprašanjih, ki smo jih danes izpostavili, in iskali skupne rešitve. Interes pošte Srbije in pošte Slovenije je v tem, da iščemo drug v drugemu tiste točke, katere nas združujejo, in ne iščemo tistih točk, katere nas bi morebiti lahko razdruževale. Vsi skupaj se zavedamo, da je skupna prihodnost v tistih, kateri se združujejo in iščejo skupne sinergije. In to smo se danes dogovorili in se veselimo uspešnega skupnega sodelovanja.